V torek, 25. maja, je v Kamnik pritekla ekipa mednarodnih tekačev s plamenico v okviru globalnega štafetnega teka, ki so ga poimenovali Tek svetovne harmonije. Nekaj besed nam je povedala Tina Pertič, ena izmed slovenskih organizatork teka. Tek svetovne harmonije je tek, ki poteka po vsem svetu. Tekači tukaj tečejo s plamenico v skupini in to plamenico si podajo iz roke v roko. Mi pravimo tudi s tem, ko si podamo plamenico iz roke v roko, od srca do srca nekako tečemo skupaj, ustvarjamo skupaj to harmonijo. Kajti ustanovitelj teka Šerčin moj je vedno spet poudarjal, da se harmonija, mir in prijateljstvo začne z vsakim od nas. In mi imamo res občutek, da če lahko tečemo skupaj v miru in harmoniji, potem lahko tudi živimo skupaj v miru in harmoniji. Tako da tekači, ki so prišli v Slovenijo, so del mednarodnega tima, ki teče preko vseh držav Evrope. Tako da bomo v bistvu, Slovenija je zdaj ena od držav v tej evropski verigi, tako da so tekači začeli svojo pot že februarja na Irskem v Dublinu in bodo tekli 7 mesecev. Se pravi, Slovenija je zdaj ena od držav, septembra pa bodo zaključili svoj tek v Moskvi. Aha. Koliko kilometrov ima zdaj že za seboj? Po kilometrih ne bi vedla. Mislim, da sigurno kakšnih 7 do 10 tisoč kilometrov, mislim, da imajo. Letošnja celotna evropska proga, mislim, da je dolga 24 tisoč kilometrov. Aha. Najlepša hvala. Hvala. The song was composed by the founder of this ranch, Šerčin Moj, as well. In to pesem je prav tako napisal ustanovitelj teka, Šerčin Moj. But we have to warn you that we are runners and not singers, so we are musicians. You may need to forgive us. Ampak vas moram upozoriti, da smo predvsem tekači, ne pevci. Tako da, če kdo med vami glasbeni, but we would like to encourage especially the young runners to help us clapping and or if everybody would like to, you can join us clapping. Ampak bi smo povabili, da nam pomagate tako, da ploskate zraven.